početak govori uzelo ovom nedavnom kruću. Vjerojatno će gospod Janša prikazati na resne situacije. Žao mi je da to spoznava prepozno. Za kratko je bilo potrebno spremati zmjerne ukrepe, kada su se te priložnosti u Slovenske demokratske stranke odpovedile. Danas očitno predvidevaju, mislim, ostrojiše reze. Tek reze o sebojini, zato kad mislim da konceptu spominja naravno socijalne države, na katero smo u svojoj Sloveniji nastavili, in to je proces, ki nas lahko upraviče ne skrbi. Mogoče tudi komentar gospa Novakova je nekaj govorila o enih milijonih, ki naj bi se ponujali. Bodoči opozicijski strani, če tako špekuliramo, kaj teh ponudb je, do vas šklical, ste ga slišali o teh milijonih? Torej, kaj se je dogajalo, sicer ne vem, meni ni nič še ponujal. Moram pa reči, da verjetno glede na doslej znana stališča ni bilo za pričakovati, da bi Matevž Frangež podprl vlado Janeza Janše. Samo še to, zunaj so se pred kakšno uro zbrali protestniki oziroma borci za pravice živali. Govorijo o tem, da je treba prepovedati, čim prej prepovedati in ostro nastopiti proti pasjim bojem. Kaj jim lahko poslanci ponudite glede tega v prihodnjem mandatu? Domnevam, da je vprašanje malo ironično. Ironično in hkrati resno. Mislim, da je upravičena zahteva, da je potrebno pasje boje prepovedati in vsake druge oblike trpinčene živali. Okay. Gospod Frangež, lahko samo še to. Kako pa komentirate same podatke, ki jih je gospod Janez Janše navajal v svojem govoru? Gre namreč za številke Umarja. Torej, gre za številke, ki jih je zračunala vaša Pahorjeva vlada, uporabljene proti vam, pravzaprav. Torej, te podatke je izračunal vladni urad. Ne gre za službo naše vlade, gre za službo slovenske vlade. Mi smo se teh podatkov in zaskrbljujočih trendov zavedali ves čas, zato smo skušali nekaj narediti. Takrat, ko je bilo mogoče to delati in tudi na zmerni način. Jaz si ne želim, da se nova koalicija odpove zmernosti. Jaz mislim, da pogosto potrebujemo v tej državi tudi radikalne reze. Na nekaterih področjih, ki bi morali biti predmet širšega soglasja, pa se je potrebno radikalnim rezom, recimo v medgeneracijsko solidarnost, odpovedati, če želimo ostati dolgoročno stabilna, solidarna družba. Kako pa komentirate samo dogajanje v koaliciji, nastajajoče oziroma odlikujoče se v koaliciji glede razreza ministerskih mest? Vidimo, da ima gospod Viran določene probleme, oziroma da na vsak način želi zadržati mesto predsednika državnega zbora. Kako vidite to, kako dolgi rok dajete vladi Janeza Janše? Torej, Slovenija rabi stabilno vlado, jaz tej koaliciji, kakršnakoli že je, želim to stabilnost, ker jo potrebuje Slovenija. Jaz moram reči, da sem bil precej navdušen nad pričakovanji, ki jih je Virantova lista postavljala pred Zorana Jankovića, predvsem v smislu odprave konflikta interesov. Bojim se, da v tej koaliciji niso zagotovili ustreznega odprave potencijalnega konflikta interesov predsednika, prihodnega predsednika vlade v kazenski obravnavi, v kateri je sam udeležen. Zato smatram to za velik poraz te politike, če je bila ta politika sploh da iskrena. Kako pa gledate na sprejet zakon o vladi, se bo vaša stranka pridružila napovednim Pozitivne Slovenije glede ustavne presoje? Po ravnanjih stranke in poslanske skupine je še čas, da o stvareh razmislimo. Takšen korak bi v dani situaciji povzročil zastoj pri oblikovanju vlade, zato mu izhodiščno verjetno nismo naklonjeni. Bo pa potrebno premisliti na kakšen način, tudi z premisleki, ki se dogajajo v nastali koaliciji, da vendar le ohranimo državno tožilstvo pod pristojnostjo ministrstva za pravosodje.